professionali, Violetta Berganta in brano mister. Tako, naj se tekmovanje prične za kategorijo starejši mladinci. Angliški valček.
10 plesnih parov, 7 različnih starostnih kategorij, ki so prišli iz različnih plesnih klubov in društev. Tako, sedaj pa je pripravljeno vse tudi za naslednji ples in to je 13. valček. Quick set!
občinstvo Applaus, vse naše finaliste, kategorija starejši ljudi.